prednosti in posebnosti študijskega programa gradbeništvo velja izpostaviti tri nespodbitna dejstva. Prvo je to, da profesori na naših fakulteti, na študijskem programu gradbeništvo, izredno močno sodelujemo z gospodarstvom. Pomeni tako pri planiranju, načrtovanju, projektiranju, svetovanju in tudi pri recenziji določenih gradbenih projektov. Drugo prednost oziroma posebnost študijskega programa gradbeništvo je, da je kar nekaj slovenskih strokovnjakov na področju projektiranja in gradnje vključeno v izvedbo pedagoškega procesa na naši fakulteti. Tisto, kar je dejansko krasi naš program, je to, da so na drugi stopni, pomeni v višjih letnikih, študenti vključeni v projektno delo, pri marsikaterem predmetu je potrebno izdelati kot izdelek projekt in tudi izpostavil bi vključenost naših študentov pri projektih, ki jih dela Fakulteta za gospodarstvo. Najbolj zanimiv projekt v tekmu študija je bil projekt Jabim. V okviru projekta Jabim smo študentje gradbeništva pripravili BIM 3D model za razgledni stolp v renderju. Študenti smo nato sam 3D BIM model izvažali kot IFC format. Obstaja cela pahljača delovnih mest, na katera kandidirajo naši diplomanti. Zaposljivi so tako v družbenem sektorju kot v gospodarstvu. Sem Miha Pukšič, bivši študent fakultete za gradbeništvo in sem trenutno zaposlen na firmi Marles. Tekom študija sem sodeloval na večjih projektih, vsekakor pa je najbolj zanimiv Design & Construct. Design & Construct oziroma DECO je mednarodno tekmovanje v projektiranju in izgradnji jeklenega mostu. Ta študij izbrati zato, ker si študentje medsebojno pomagamo in sodelujemo.